Da nam bo vsem toplo v domu in pri srcu, pa še koristna informacija. Marsikdo danes velik delež svojih dohodkov porabi za plačevanje stroškov elektrike, vode in energentov, še posebej tisti, ki živijo v energetsko potratnih stavbah in si ne morejo privoščiti investicije v njihovo energetsko obnovo. Ta začarani krog lahko presekamo s pomočjo Ekosklada, ki s finančnimi spodbudami in brezplačnim svetovanjem že leta skrbi za zmanjševanje in blaženje energetske problematike. Ekosklad ponuja nepovratna finančna sredstva oziroma spodbude za energetske prenove stanovanjskih stavb tudi za ranljive skupine, in sicer na ta način jim omogočamo, da za izvedbo ukrepov, ki izboljšujejo energetsko stanje njihovih stavb, si dejansko izboljšajo bivanjske razmere, obenem pa tudi lahko znatno znižajo stroške za energente. Kar je izjemno pomembno, je to, da ta gospodinjstva lahko dobijo višjo spodbudo, in sicer drugače si ne bi mogli privoščiti obnove njihovih stavb. Ekosklad je v zadnjih 2 letih s pomočjo programa Zero 500, ki se financira z evropskimi sredstvi, omogočil obnovo 424 stavbam. Ta gospodinjstva so dobila spodbudo v višini 9620 ali 15.000 evrov in zanimivo je, da so s temi sredstvi uspeli izvesti več ukrepov, ki so dejansko izboljšale energetsko stanje njihovih stavb. Najbolj pogosti ukrepi so bili pa sanacija strehe, vgradnja energetsko učinkovitih oken, toplotna izolacija zunanjih sten, pa tudi druge energetsko varčne rešitve. Ob bližajoči se novi kurilni sezoni na Ekoskladu pripravljajo nov javni poziv za zmanjševanje energetske revščine, v okviru katerega bo možno dobiti spodbude za že omenjene ukrepe in za zamenjavo starih kurilnih naprav z novimi na lesno biomaso. Več informacij lahko potencialni vlagatelji pridobijo na spletni strani Ekosklada www.ekosklad.si ali pa se obrnejo kar neposredno na energetske svetovalce mreže En svet, ki delujejo pod okriljem Ekosklada in svetujejo občanom brezplačno v pisarnah po celi Sloveniji. Prijavili se bodo lahko tisti, ki so materialno ogroženi, ki so lastniki stanovanjskih stavb in pa dejansko živijo v stavbah, ki so potrebne prenove in bojo lahko izvedli na njih naše ukrepe. Najbolj ranljivi občani se dostikrat ne znajdejo v postopku prijave na javni poziv in v nadaljevanju na sanacijo stanovanjske stavbe. Zato bosta zanje na voljo tudi dodatna pomoč in podpora, zagotavljajo pri Ekoskladu.